Ste se kdaj vprašali, kakšne lastnosti naj ima učitelj prihodnjih generacij? In če malo pomislim, je moje mnenje to, da učitelj je lahko tisti, ki je hkrati učenec. Zakaj? Kot veste, smo v času velikih sprememb. In edina stalnica bi lahko rekli, da je v tem življenju sprememba. In če jaz nisem pripravljena se spreminjati, ne morem učiti drugih. In prva stvar je, ki jo moram sprejeti, je ta, da ko pride neka sprememba, moram premagati notranje odpore, kar ti najlažje je delovati po starem sistemu. Ampak jaz moram podreti svoje miselne vzorce in začeti delovati na nov način. In svojim zgledom lahko poučujem učence. No, kot vemo, ste vi, ki ste mladi, ste postavljeni pred izziv. Končali ste izobraževanje, kje so pa vaša delovna mesta? Mene so čakala 3 delovna mesta na razpolago. Kaj pa zdaj v tem času? Postavljeni ste pred to, da morate sami ustvariti svoje delovno mesto. In jaz, kot učiteljica, je moja naloga, da vas pripravim na to, da boste imeli sposobnosti in da boste oboroženi stvarmi, da boste to lahko storili. Zdaj vam bom v 7 točkah pokazala smernice. Prva smernica bi lahko rekla, da je sistemsko in kritično mišljenje. Kaj pomeni sistemsko mišljenje? V preteklosti smo se učitelji bolj usmerjali k analitičnemu mišljenju, to se pravi, analizirali smo podatke. Zdaj pa potrebno iskati podobnosti med temi podatki in razviti nek nov sistem. Poleg tega, sam sistem ni dovolj, moramo vedeti, da so delci v tem sistemu med sabo soodvisni. Torej, če se meni kot učiteljici, na primer, nekaj dogaja, bom s tem dogajanjem prišla v razred in nehote vplivala tudi na učence. Torej, mi kot učitelji smo postavljeni tudi pred odgovornost, kako postopamo pred njimi, kakšna so naše misli, čustva in dejanja. No, poleg tega smo v dobi informacij. Lahko bi rekli, da smo v času net generacije, ko so otrokom položeni že računalniki, telefoni, iPadi in tako dalje, že v samo zibelko. Bombardirani so vseh strani in naša naloga kot učiteljev je ta, da jih naučimo, kje dobiti tiste informacije, ki so uporabne in ki bojo učinkovite in s katerimi bodo oni lahko nekaj zgradili. Torej, in da vsaka informacija, ki jo dobijo, da jo morajo preveriti in ne samo nasest na ladjo, da se odpeljajo v prepad, ampak da kritično razmislijo, ali je ta informacija uporabna, ali je resnična, ali je prava zame. Naslednja smernica je ustvarjalnost. V svojih letih poučevanja sem ugotovila, da sem večem ali manj razvijala levo stran, levo možgansko polovico. In potem sem se sčasoma zavedala, da imamo 2 možganski polovici. In kombinacija je vedno boljša rešitev. In zakaj imamo mi tako blokado? Zakaj ne ta berlinski zid prepojimo in spojimo in razvijamo oboje? In spodbujamo v njih kvalitete, to se pravi tudi ustvarjalnost, inovativnost in ne samo miselne operacije. Poleg tega pozabljamo, da imamo poleg glave tudi srce. To se pravi, da smo bitja, ki imamo svoje čustva, ki imamo svoje vrednote, da nismo samo stroji, ki mislijo in delajo operacije. Naslednja smernica je pa prenos znanja v vsakdanje življenje. Jaz bi rekla, moj moto je, manj je več. Pomislite, koliko teh informacij, ki ste se jih naučili v šoli, sploh uporabljate v življenju. Jaz bi rekla, da 10%, pa čeprav sem učiteljica. No, in en tak primer, jaz učim večinoma druge letnike in tema so kisline in baze in jih tako izovem. No, kakšen pH ima pa sperma? Bazičen, tako nekje, pa to sem slišala, da je ženska rekla. No, in kakšna je vloga baz? Vloga baz je, da odpirajo. In če pogledate, moški spolni ud penetrira v vagino. To se pravi, ima vlogo torej odpiranja. Ja, kakšni so pa izločki žensk pol? Kisli. Kakšna je vloga pa kislin? Če pomislite na kisline, kaj
se skisa obraz, to se pravi astrigen učinek, stisne. No, zdaj bojo pa fantje povedali in kaj naredijo. Ja, jaz torej nisem tega doživela, ker sem ženska, zato bi prosila kakšnega fanta, da pove. To se pravi, jaz bom samo potem, kar so mi povedali, povedala. To se pravi, sem sam prenašalka, potem ženska stisne moški spolni ud, kar povzroča večje vznemirjanje. Se strinjate? Ali ne? Dobro, to bojo moški, ženske bojo poskušale, moški bojo pa povedali. No, četrta točka je, da kot učiteljica v šoli naj ne bi vedno pokazala samo eno pot do rešitve, ampak da jim bi dopustila, da so lastna bitja, svojo lastno glavo, lastno dušo, lastnim srcem in naj oni pridejo po svoji poti do cilja in da ni samo ena pot, ki vodi do cilja, ampak jih je nešteto, toliko kot je ljudi. Seveda, vsak človek, tudi jaz imam rada, da če imam nek problem, da pridem k nekomu in rečem, no pa dej, povej mi, kako bi ti to naredil. Ne, ampak to je potem samo razvajanje, če mi nekdo takoj pove odgovor. Boljše je, da dijake spodbudimo, da jim ne damo torej ribe, ampak da jih naučimo ribe loviti. Kajti, če ti vedno nahraniš in jim daš hrano, kaj se bo zgodilo v življenjski situaciji? Ne bojo znali se znajti, ker vedno so pričakovali, da jim nekdo prinese ribo. Kot je že soimenjakinja Mojca rekla, je zelo pomembna pozitivna naravnanost. Kako pridem jaz v razred, ali sem nasmejana, ali vnesem smeh, humor, zabavo, ali pa sem zagrenjena. In če imam neko pozitivno naravnanost, se oni veselijo, zdaj bo ura kemije, wow, zdaj se bomo nasmejali. Če gremo še eno stopnjo naprej, poleg pozitivne naravnanosti je tudi pomembna zavest. Dijake v šoli tudi učim, da se morajo zavedati posledic svojih dejanj in da smo med sabo vsi soodvisni. Naprimer, če nekdo zakuri šolo, bom tudi jaz udeležena, ker ne bom mogla hoditi na delovno mesto in ne bom imela plače in tako dalje in tako dalje. Dobro, zdaj se malo hecam, ampak med sabo smo soodvisni. No, in ena stvar, ki je zelo pomembna v tem času, je pa še samo iniciativnost. To se pravi, dijaki so postavljeni v situacijo, kjer se bojo mogli sami znajdeti, sami ustanoviti podjetje, sami živeti življenje v tej krizi, kjer delovnih mest ni, plače se nam nižajo in tukaj le je treba spodbujati v njih akcijo, ampak preudarno akcijo, ne da se kar zaletijo, ampak da premislijo, da ne potem gasijo, ko je že ogenj velik, ampak da se zavedajo že prej, kam vodijo njihova dejanja. To pa seveda v tej dobi so nam na razpolago najrazličnejši pripomočki, ker se lahko simulira. Pa še to. V šolah je treba znanje podati na višjo stopnico, to je vedenje, in to znanje tudi uporabiti na višji dimenziji, kjer se vnaša tudi duhovnost ali pa same življenjske vrednote in spremeniti v modrost. Pa še nekaj je treba paziti. Poleg na telesne higiene je treba paziti tudi na čustveno in miselno higieno, kajti veste, da lahko misli ubijajo ali pa spodbujajo in jim dajo poriv. Da se zvrne TEDx. Nisem vedela, da imam tako moč misli, da celo padajo stvari dol, ampak zaključila bi s tem, da nisem učiteljica, ampak prebuditeljica, ampak še to ni moja misel, je od Roberta Frosta. In kaj bi rekla? Vsak izmed vas ima kvalitete. In vaša naloga v življenju je prvo seveda, da se imate radi, drugič, pa da zmorete in si upate te kvalitete izraziti in tukaj in zdaj biti to, kar ste in ne pustiti, da vas drugi vodijo v prepad in zameglijo to, kar v resnici ste. Hvala.